odločilo dejstvo, da je bil prav Gregor Virantistik, ki je v času prejemanja nadomestila služil. V času predvolilne kampanje je, kot je znano, proračunu vrnil 17 000 evrov. Ne bomo rešili države, to je popolnoma jasno. Bomo pa zanesljivo s to potezo prispevali k vsaj malo k ugledu in verodostojnosti te inštitucije. Ko vodimo z zgledom ali z lastnim vzorom, morate pa vi, gospod predsednik, res molčati in biti lepo tiho in koto sedeti. Ker kot doktor prava, strokovnjak, bivši minister za javne zadeve, državni sekretar na notranjem ministrstvu, ste pa ja vedeli, kaj je smisel poslanskega nadomestila. Vi mi že ne boste govorili, kdaj moram biti tiho. Še posebej ne, kadar moram replicirati poslanke, ki brani svoje lastne prvice. Da je pa to greh, ne, da sem se odpovedal varnostnikom in da se svojim avtom vozim v službo, tukaj se mi pa zdi, da se vse neha. Nisem želela vam povedati, da morate biti tiho, če ste tako razumeli, se vam iskreno opravičujem, ampak sem hotela povedati z primerom, da tisti, ki so pač nekaj naredili narobe, pač težko potem za naprej